Pozdravljeni, verjamem, da vam je paradižnik na vrtu že kar zrastel, da lepo dela. Danes si bomo pa pogledali tri stvari, ki so pomembne o nadaljni vzgoji paradižnika. Prva je, da paradižnik prevezujemo ob palco, štrikec, karkoli smo mu pač naštimali. Zato, da lepo raste, da se nam ne zlom, s tem ni možnosti, da bi se nam rastlina ošvohnila ali pa da bi dobila kakšne bolezni in tudi lažje ga mi pol kontroliramo, negujemo, če je pač paradižnik prevezan in naraste naravnost. Druga stvar, ki je pomembna, je, da odstranjujemo zalistnike. Zalistnik je vrh, ki zraste med steblom in listom. To je pomembno, da delamo v suhem, sončnem, lepem vremenu, ne v kakšnem dežju, zato da vnesemo čim manj bakterij, virusov in drugih škodljivih organizmov v sam paradižnik, da se rana paradižnika hitro zasuši. Pomembno je, da zalistnike odstranjujemo, ko so od 2 do 5 cm veliki, takrat jih lahko kar odščipnemo. Če nam kakšen uide, je fajn, če to naredimo kar škarjam, da naredimo res čim lepšo rano in tako imamo pač manj možnosti, da vnesemo kakšne škodljive organizme v paradižnik. Vidite plod in vse liste do tega ploda bom odstrigla. Paradižnik lahko gojimo na en sam vrh, to pomeni, da bomo vse zalistnike, ki zrastejo, pač mogli odstrižiti, odstraniti, odščipniti. Lahko gojimo tudi na 2 ali 3 vrhove, kolikor imamo pač možnosti, da mi to prevezujemo, da imamo še paradižnik pod nadzorom. Kolikor je več vrhov, se zna narediti, da paradižnik pač uide izpod nadzora in imamo pol težave s tem, da prvič se vlaga zadržuje v listih, drugič pa še manj plodov in te plodovi se tudi kasneje zorijo. Za češnjevca je pa značilno ravno to, da pustimo več vrhov, ker če pustimo vrhove, nam da več pridelka, kakor pa če ga vzgajamo samo na en vrh. Upam, da so vam nasveti o vzgoji paradižnika pomagali. Zdaj pa samo še počakamo na rdeč sočen paradižnik. Potem vam pa želim samo še dober tek.